Haleluja. V mojem življenju je ogromno stvari, ki jih je treba narediti. Ogromno stvari, ki jih še ni, ki morajo nastati. Ene par stvari, ki so tle, ki jih je treba dati stran. Haleluja. Amen. In kdo bo vse to delal, če Bog počiva od svojih del? To je zdaj problem. Jaz bi rad počival, pa Bog počiva. Cerko, eno stvar, a veste, kjero stvar moramo midva delati bolj, kjero kot drugo stvar? Kjer organ moramo najbolj uporabljati v svojem krščanskem življenju? Usta. Veliko moramo govoriti. Midva moramo ogromno govoriti. Če hočeva svoj svet oblikovati. V pregovoru prav, najedel se boš od sadu svojih ustnic. Ok, ampak je veliko več o tem. Gremo se pogledati. Oblikuj svoj svet zremo. A lahko probaš, da to tako skupaj bo zremo. Poglejmo si ta citat, s tem smo začeli prejšnjič, Hebrejcem 11:3. Po veri spoznavamo, da so bili svetovi v množini, svetovi urejeni, ne samo, da jih je Bog ustvaril, ampak so bili oblikovani, popravljeni, obnovljeni z Božjo besedo, remo, to je živa Božja beseda, tako da je to, kar se vidi, nastalo iz tega, kar se ne vidi. In pa smo videli svetovi, v tem primeru ni kozmos, ki je fizična lokacija, ampak je aion, kar je dogajanje. Se pravi, da je nekaj bolj konkretnega, kar se meni tiče. Urejeni je pa beseda katartizijo, kar meni spopolniti, popraviti, obnoviti. In zdaj, če to zdaj damo v slovenščino, Hebrejcem 11:3 bi prebrali, po veri, a lahko to skupaj rečemo, po veri razumemo, da, kar berete, da so bila dogajanja oblikovana, popravljena, obnovljena z rema. Okay? Sprav, rema je živa Božja beseda. In rema oblikuje tvoj svet. Živa Božja beseda, se bomo malo pogledali, kako to deluje. Gremo zdaj na naslednji slajd. Ko je Bog ustvaril vse, je rabil samo dve stvari. Da je vse nastalo, kar danes lahko vidiš, je nastalo samo z dvemi stvaremi, je vse ustvaril. Ena je prisotnost Svetega Duha in druga je beseda. Duh je vel nad vodami. Poglejmo si Genezo 1:1. V začetku je ustvaril Bog nebesa in zemljo. In zemlja je bila pusta in prazna. In tema je bila nad breznom. In Duh Božji je plaval nad vodami. In reče Bog, bodi svetloba. In bila je svetloba. Sprav, vidimo, karkoli ustvarjamo v svojem življenju. Če hočemo biti tako, kot je Bog delal, da bomo imeli rezultate, rabimo prisotnost, rabimo Svetega Duha. Zato mene nikoli ne boš videl, da bom v avtu poslušal tam ene polke, pa valčke, pa heavy metal, ki ne pozna Evsa, ampak bom poslušal slovljenje, haleluja. Jaz sem skozi Božji, mene naučil z Božjo prisotnost v dveku. Če bo začel nestane šale stresati, se ti sploh smrljam. Večina Slovencev bi se ti smejali, tudi če jim ni všeč. Jaz se ne bom, zato ker hočem kompromisa z Božjo prisotnostjo delati. Ampak hočem hoditi v Božjo prisotnost. Amen? A verjameš, da je to možno zate? Amen. A verjameš, da skozi lahko hodiš v Božjo prisotnost? Tudi, ko se ne počutiš tako, ne delati kompromisa, hodi z Bogom. Amen? To je najlažje, res. To je ful lažje, kot če malo hodiš, malo ne. Skozi hod s tem, to je najlažje. Amen? Če nekaj gledaš na televiziji, pa ne poveličuje Boga, ampak pač stvari me sam prešalti kanal. Ali pa nekaj gleda, če nekaj naredi. Sam ne misliš, da lahko delaš kar hočeš, pa da boš imel Božjo prisotnost. Pa da boš imel. Amen? S tem, s čimer se filaš, to boš imel ful. Amen? So pač praktične stvari. Se pravi, kaj rabaš reči, jaz rabim Božjo prisotnost. Da lahko oblikujem svoj svet po Božji volji. In Bog je skozi tabo.
Jaz pa, recimo, meni je ful škoda, da danes igrajo glih ob 7. Miami igra odločilno tekmo za preboj v NBA-ju. Tako da nam Goran Dragić je videl, kako bo v zadnji sekundi, kako bo zmagal. Ampak sem raje tukaj danes z vami. Amen? Ampak jaz, ko gledam basket, gledam skupaj z Jezusom. Jaz vse delam z Jezusom. Amen, to, da si z Jezusom, ne pomeni, da ne smeš fuzbal tekme gledati. Razumete, ne biti super religiozen, ki Jezus se je družil z nevernikom, sam na ta prav način. Amen. Ne preklinati, če tvoj tim skupaj. Ok, to je pa narobe. Ne zraven cele gajbe pira spi. Ok, spi mogoče eno pivo. Previden, amen, karkoli delaš. Pojdi na piknik z neverniki, sam se drugače obnašaj kot oni. Če boš šel na Dolenjsko v krščanski center, pa če te pol domov povabil, pazi, koliko boš spil. Ker tam boš imel na razpolago. Doma Jägermeister, vino, vse boš imel na razpolago. Ker pa nas doma tega ni. Zato moraš biti previden, amen. Ker ne moreš spiti pol litra Jägermeistra, pa še biti poln svetega duha. To ne gre. Tako. To ne gre. Lahko spiješ enega, ki si prišel, pa mogoče enega, ki si šel domov. Ne, odpreviden. Spi mogoče en kozarc cvijo, ne, ker pusti, da ti točo. Ne? Bog modr, kar je bilo. Ali je posebno zdaj na dome? Zdaj na Bog. Se pravi, če hočeš kreirati svoj svet po Božji volji, se boš imel da best. To je boljš, kot vsi Jägermeisteri. Res. To je boljš, kot to je neka. Jaz se spomnim, ko sem sprejel Jezusa. In sem šel na joint. Ko smo pričevali, jaz nikamor čisto slade ne prišel danes. Jezus, mi smo na številki 1. Ampak moram pač to govoriti. In sem sprejel Jezusa, ful sem bil navdušen in zdaj treba pričevati ljudem pred Škucom v Stari Ljubljani. Bi bilo nerodno in sem šel na en joint v park. In potem sem prišel nazaj in sem vsem govoril o Jezusu. In so rekli, te brate in sestre iz Minkošne cerkve, wow, ta pa glih je sprejel Jezusa, pa lega kašen je že ful neustrašen pridigar. In sem imel ful best. In pol nekaj ti sam Sveti Duh iz mene je rekel, ne rabaš več tega. In je šel zelen demon ven iz mene, sred Ljubljane. Jaz sem ga videl. Zelen demon sem, in Bog je rekel, ne rabaš več tega. Sam kad bi meč avtoritete presekal nekaj v mojem srcu. In name cerkvu je padel škaf Svetega Duha. To je bilo, ko ne meni škaf vode in nekdo zlil name. Sem gor pogledal, iz kje to padal. In pa sem hotel reči, hvala ti Jezus, in sem rekel, arde diariate. To so novi jeziki. In potem sem prišel in sem pričeval boljš kot prej na druge. Sem pa res neustrašen. Ampak sem 2 tedna skupaj neustrašen. V jointu bi bil neustrašen 2-3 ure. V Svetega Duha jaz 2 tedna, 107 nisem prišel. Meni so starši sprašvali, kje si bil. Sem se mogel skozi nekaj izmišljati, ker si nisem opovedal. 1 mesec, da sem prijedel. Sem rabo 1 mesec, da sem doma povedal. Dokler mi niso v kuhno zaklenili. Zdaj pa ne greš tako. Tvoje kaj si ti zgodili, ker to je ful dobro. To je nekaj ful, da best se ti je zgodili. Daj nam povej. In pa sem povedal, Jezus, sem hodil v psihiatru. To je drugo zgodilo. Pa pogledam cerkev, jaz, ne da bi se hvalil, ampak jaz nikoli več nisem jointa prižgal. Jaz sem leta 92, 9. julija prižgal zadnji joint, oziroma 8. julija. To je moj zadnji joint. In nikoli več nam prižgal jointa. Vmes sem imel priložnosti in željo, da bi ga prižgal. Ampak, ko je prišla ta želja name, ko sem bil med svojimi starimi frendi, tako fanti, jaz moram iti domov. Zakaj? Ker imam rajš Božjo prisotnost, kot greh. Rajš imam Božjo prisotnost. In ne glede na to, da bi mi zdaj ful paso in joint, grem rajš domov, halleluja. Amen. So stvari, ko moraš
se odločil, da hočeš Božjo prisotnost, bolj kaj ene druge stvari. Amen? In boš lahko oblikoval svoj svet. Amen? To, kar bom danes govoril, ne deluje, če hodiš v meso. To, kar danes govoril, deluje, če živiš v duhu. Okay? In lahko rečeš, jaz sem v duhu, ker je Božji duh v meni. Zato bom tudi ustal v duhu. Ker greh ne bo nad mano gospodoval. Ker nisem pod oblastjo greha, ampak sem pod oblastjo duha. Amen. Ok, Janez 1.14 v beseda je postala meso, utelešena je bila in to je beseda logos. Ampak šele, ko je logos izgovoril remo, so bili ljudje ozdravljeni, osvobojeni, odrešeni. Jezus, ki je samo zraven prišel, včasih so vse kaj manifestirali demoni, ampak nič se mi zgodi, dokaj ni rekel. Amen? Noben demon sam ni skočil iz človeka, ste opazili to? Niso kar sami ljudje bili ozdravljeni, ki je Jezus prišel, ampak je rekel besedo in je človek ozdravil. Rekel je besedo in je demon šel ven. Ukazal je vetru in je veter bil tih. Okay? Se pravi, logos, pa je bil Jezus, se je postal logos, pa ni bilo dosti. Je mogla rema iz logosa ven skočiti. Okay? Kako je Bog ustvaril, rabo je dve stvari, prisotnost pa besedo. Amen? A vidimo zdaj to. Zakaj bereš Biblijo? Biblija, jaz bom zdaj se predstavljal, to vse je Biblija. Biblija je tvoj priročnik za življenje. To ni ena religiozna knjiga. Ja, je ljubezensko pismo, je zgodovinska pravila, je čudežno napisana, ampak zate osebno je tukaj navodilo, kako živeti maksimalno življenje v izobilju, za katerega se ustvarja. Tukaj noter ti piše, kako uspeti. Kako živeti brez enega poraza. Kako nikoli več biti bolan, ti tle not piše. Kako nikoli več biti v potrebi, ti tle not piše. Kako postati mini centralna banka, ti tle not piše. To je norce. Pride čas, ko ne bomo rabili rdečega križa v Sloveniji zaradi nas. Men to je Božja volja. Šike je verjetno. Ne pa, da hodimo na socialno pomoč. Mi moramo biti socialni. Men to je Božja volja. Jaz nobenega ne obsojam, samo govorim, da obstaja več. Okay? Nobenega. Pač kjerkoli si, in to ne sem danes, to vedno gledam, nikoli ne biti pod obsodbo. Okay? Ampak se tukaj sam, da greš na nov nivo. Ok, gremo naprej. Zvočna koda je v vsaki stvari. In zdaj bom to malo razložil. To bom zdaj malo razdelil. Job je najstarejša knjiga v Svetem pismu. V Jobu je bil še oblok, ki je ščitil zemljo, tako da je ta oblok je bil v bistvu neko elektromagnetno polje, ki je ustvarjal dvakrat več kisika na zemlji. Zato je človek živel 900 let. Ampak druga stvar, ki jo je Job slišal, ki Job je še pod oblokom živel. On je bil še v tej prvi fazi zemlje. Kaj je bilo slišal iz zvezde? Job 38.7, ko so se skupaj veselile jutranje zvezde. Kako je on to vedel? Zato, ki jih je slišal. Danes znanstveniki vejo, da zvezde oddajajo valove, longitudne valove, to pomeni, da je melodija gre ven iz zvezd. Psalm 48.3, hvalite ga sonce in luna, vse svetle zvezde. On govori stvarstvo, kako hvali Boga. Zdaj, lahko to vzameš kot neko pesem, da je David bil pač dober pesnik. Jaz verjamem to dobesedno. V Luki 19.40 povem vam, če ti umolknejo, bodo kamni vpili. Ko so hoteli ustaviti ljudi, da ne častijo Jezusa kot Boga, Jezus je rekel, če bojo teli nehali, kdo bo začel vpiti? Kamen. A veste, kaj so znanstveniki odkrili? Da je v kamnu tudi zvočna koda. Da kamen ima not melodijo. Vsako živo bitje oddaja melodijo. A veste, da so leta 2002 je NASA ugotovila, ko so merili črne luknje v galaksiji, so ugotovili, da so zvočne valovi tudi v črni luknji, ko nič ne bi smot smeli biti. Ko pogoltne zvezde, nič tam ni. Tudi tam je not melodija. Pa priklemam, zakaj zdaj to važim? Jaz sem šprical fiziko in kemijo, zato da me boš ti zdaj mučil. Ne, haleluja.
mi si bomo sam pogledali v zadnji. To ni treba zdaj, da si zapomniš, da je NASA kaj odkrila. To lahko, takoj pozabiš danes. Ampak to, kar to pomeni, ne smeš pozabiti. Danes, mogoče prvi tretji, mogoče si že vedel. Ampak vse, kar je ustvarjeno, kako je Bog ustvaril svet? Kako smo prevideli? A je vzel glino v roke? A je z rokom pa z lopato delal? Kako je Bog svet ustvaril? Z besedo. Beseda ima vse zvok. Ko ti predstavljaj si, ti ne vidiš besede, ampak če daš roko pred usta, čutiš, da gre nekaj ven iz ust. Ti nekaj sproščaš ven iz ust. In kaj sproščaš? Zvok. Da pes rodi psa. Kokoš rodi kokoš. Iz opice ne nastane človek, ampak opica. Se pravi, kaj pa iz zvoka vam pride? Je spet zvok. Zato ima vsaka stvar, ki je iz zvoka, z besedo stane, ima vse pod zvok. Se bomo pa to še razvili naprej, kaj to pomeni za nas. Ampak zvok se odziva na zvok. Poglej si tamle Mojzes, kaj mu je Bog rekel, naj govori skali. A je rekel Bog, Mojzes, govor skali. Jozue je govoril soncu. Kaj je Bog? Ezekiel je govoril vetru. Bog mu je rekel, govor vetru, prerokuj, kaj ne naredi. Dobro, in vetru je ukazal, ne pusti v živi. Dobro, Jezus, da ne govorimo Jezus, Jezus je drevesu govoril, vetru je govoril je človeškim organom, naj bojo zdravljeni. Govoril je stvarem, telesom. Dobro, in takoj so se odzvali na njegovo besedo. Gremo naprej. Besede vsebujejo zvočno kodo. To, kar sem govoril. Sprav, vsaka stvar je tako stvarjena in v tvojih besedah je ta moč. Se pravi, to so longitudni valovi, ki se jih da zmeriti. In EMC kvadrat pomeni, da energija je masa krat svetlobna hitrost na kvadrat. Vendar v naravnih enotah je to enako ena, ta svetlobna hitrost. S to lahko rečemo, energija enako masa. Zakaj Klemen zdaj to pomembno? Je bil Einstein kristjan? Ne vemo. Lahko da je bil, lahko da ni bil. Vemo pa, da je dosti dobrih stvari govoril o Bogu. In zdaj, energija je enako materija. Zato je Jezus rekel, za vsako besedo boš odgovarjal. Ker si ti besedo izgovoril in več ne moreš vzeti nazaj. Beseda gre, ker ti si nekaj sprostil v svet. Nekaj si rekel. Zato je dobro, če si koga prizdel, da se mu upravičil. Zato je Peter, ki je 3-krat sprostil zanikanje od duha, je mogel 3-krat reči Jezusu, da ga ljubi. A ste opazili to? 3-krat ga vprašal, da ljubiš. Prav pomeni. Zato je se rekel, za vsako besedo bo to hvala. Zato hvala Bogu za krije vse. Če ne, noben od nas se ne bo odrešil. Jaz bi te prvo šel v pepo, kar je bilo. Doskrat preklil Boga. Ljudi okolo sebe. Hvala Bogu mi je odpuščen. Ampak zdaj moram besedo pravilno uporabiti, da bo delovala zame. In zdaj, tamle imate slike 3 kristalov. Japonski znanstveniki so opazovali kristale od vode. Vodo so zmrznali in so ločili kristale. In enim kristalom so govorili ljubezen. Ta prva, najlepši kristal, gor ta zvezda compassion, to pomeni sočutje. In so vsak dan so prišli tja in so govorili, ljubim te kristal. Ti si čudovit. Haleluja. Kaj so dobili ven? Je the best kristal. Zraven so mu pa špilali v ozadju prijetno glasbo Baha. Bach, ne vem, če veste,
ampak Bach je bil globok vernik v Jezusa Kristusa. On je rekel, da vsa njegova glasba slavi Boga, da mu Bog da inspiracijo in on sliši z nebes in nazaj slavi Boga s to glasbo. In so mu rolali Bacha temu kristalu. Nasprotje od tega je pa kristal, dol, ki je heavy metal poslušal. In je ves sud, ves konfuzen, temen in pač sama zmeda. Pol imamo zraven kristal, ki so mu se zahvaljevali. To je od zgori, ki tenke piše, ful je lep, zdaj malo ga reflektor pokriva. Ampak je tudi čudovitih oblik, ful je svetlo, skozi se mu zahvaljevali. Imaš pa pod njim spet en totalno razsud kristal, ki so mu govorili, da ga bodo ubili. In koga sovražil. Tako, sovraštvo so govorili v ta kristal. Tako da, ko ti vidiš človeka, ki zgleda tako kot kristal, veš, da mu ni bilo lahko v življenju. Veš, da nekaj slabo se mu dogaja. Amen? Ko si ti s trdimi pa težkimi ljudmi, nehaj obsojati. Amen? Ker nekaj se jim je dogajalo. Poglej tam naslednjo modrost, ful žari. So mu skozi govorili, koliko je ta best ta kristal. Koliko je pameten, koliko je modr, koliko je ne vem. Dvigvali so ga ful so ga cenili. Unmu drugmu, črnmu, ki je pa najstarčen do vseh zgleda, so pa mu govorili skozi, koliko je neumen. Amen. Zdaj, to je čist znanost. To je znanost, ko deluje. In zdaj, mi moramo vedeti, znanost ni dosti. To ni dosti. To vse, kar se rekuje, to ni dosti. Za tvoj problem rešil, to ni dosti. Zato ti je Bog dal še duha zraven. Ti imaš zvočno kodo in duha imaš. In to je razlika, cerko, med New Age-om pa med nami. New Age hoče samo znanost pa metode uporabiti, če grejo pa v duhovno stvar, pa kontaktirajo z demoni. Okay? In recimo, ko pride on je navdihnen po svetem duhu in pros Boga, da tebi govori čez njega. Ko pride pa vedeževalc, pa pobira stvari od hudega duha, kaj se ti dogaja, ti to govori. Ampak oba operirata v duhu. Sam da en je v hudem duhu, en pa od Boga, kar je. In zato dosti ljudi, ko bo poslušal to pridigo, bo rekel, to je pa New Age. A če bo New Age začel govoriti, da si odrešil sam po Jezusa, pa bomo mi nehali to govoriti. Razumem? Ni, ne moreš vse vrš stran, zato ker hudič večinoma, če je močna stvar, demonsko, večinoma iz Božje besede izhaja. Ampak jo narobe jo, napačen motiv je, napačne želje, napačna oseba se časti. In demoni uporabljajo. Ampak original pa vedno obstaja. Ti imaš pa original. In zdaj, veste, da so probali raka in jim je uspel. Jim je uspel ozdraviti raka, ko so pripeljali samo izvokom, ne s kemoterapijo, samo izvokom, ko so zvok pripeljali v neke longitude, ko so zadeli not raka in ga uničili. Ampak zakaj to niso mogli sprostiti v javnost? Jaz to, ko včasih deluje, včasih ne deluje. In ne vejo, in še zdaj študirajo, zakaj to včasih deluje, včasih ne. Ampak ti cerkev, pa jaz, midva pa malo odgovor. Midva pa veva, da če sprostiva besedo v moči duha, v tega raka bo rakski. In pol najna zvočna koda, ki midva zapoja z avtoriteto Boga v ta rak, more rakski. Amen? Zato so ljudje uzdravljeni, ki midva z avtoriteto na prav način za njih Boga. Amen? In zdaj, ko ti otroku rečeš, ti ne umneš. Ti otroku rečeš, da je neumen. Poglej si diamant, mislim, kristal. To ti njemu delaš. Če ti je kdo rekel, da si neumen, reč, ne, jaz imam Božjo avtoriteto. Amen, reč, jaz nisem neumen. Amen, lahko vsak reč, jaz nisem neumen. Mene vsem, kaj je kdorko rekel za me.
V meni je Božja modrost. Jaz sem ful pameten. Jaz sem izredno moder. Jaz sem zelo inteligenten. V meni je Božje življenje. Amen. Če boš rekel, Klemen, jaz sploh si nič ne zapomnim. Pozab, ne več to govori. To si zdaj zadnjič rekel. Amen. Amen. Ne to govori. Ti govori, jaz imam Kristusa. Karkoli berem, si zapomnim. Boš najboljši učenec v šoli, če še bodeš v šoli. Boš ful modro v svoji službi. Haleluja. Ti si ta, če ni odgovora v tvoji službi, imaš ti odgovor. Amen. Ne prijeti pol ure kasneje na šiht, pa pol ure prej domov. Ti si tam, da rešeš firmo. Amen. Haleluja, hvala ti. Amen, to si ti. To si ti v duhu. Si v bolj pogledaj, čez par stavkov, zakaj. Ampak zdaj, a veste, da so dve skupini študentov delali poskus. En razred, ki so bili ful, niso bili dobri toliko študenti, so jih dali skupaj in so prav poskus z njimi delati. Znanstveno dokazano. In so jim sam govorili, koliko so inteligentni, koliko so the best, koliko so ful modri, koliko so... Cerko tem tipom se je ful povečal uspeh, ful. Ampak iste teste so imeli na koncu kot učenci, ko so bili ful dobri, pa so jim skozi govorili, koliko so za nič. In so bili te, ko ful in so bili to pametni, izredno boljši od teh, ko so bili ful bolj inteligentni. No, kakšno moč ima beseda. Ko so zamenjali, cerko to je resnična zgodba, se to. Sploh ne rabiš biti duhovno. Pač primer. Iz naravnega sveta, da veš, kako v duhu stvari operirajo. Jaz se dosti govoril v parabolah naravnega sveta, kako v duhu funkcionira resnica. Dva človeka sta imela test za raka. En je bil hudo bolan z rakom, pred tem, da umre. Mislim, da je imel en teden do konca nekaj tasga. En človek je pa mislil, da ima raka, sam ni bil zihar. In so zamenjali, po pomoti so zamenjali teste. In ta, ki bi mogel umreti, je imel res raka za umreti in so ta test dali človeku, ki ni vedel, nima, ki je bil pa zdrav. In ta, v tega, ki je bil zdrav, so pa dali test unmu, ki bi mogel umreti čez en teden. So zamenjali po pomoti testa. Veste, kaj se je zgodilo? Ta človek, ki je imel raka, je dobil test, da je zdrav, je prišel domov, so žur naredili, so ga ful žurali, haleluja, mislim, niso govorili haleluja, ampak vzdravel se, ne bo umrl, in tip ni umrl. Tip ni umrl, ne, v roku enega leta, je rak čist zginil z njegovega telesa. Kad se je skozi veselil, pa vsem je govoril, ne vem koliko frendov je imel, vsem je vsak dan govoril, da je vzdravila raka. Da ne vem zakaj, ampak rak je zginil, je bil ful happy, čast vse je živo, ful ga je žuril. Rak mu nič ni mogoče. Rak je spokoj kufre in šel v življenje unga, ki ni imel raka. Ki je pa vsem govoril, fant, jaz bom umrl, čez en teden bom umrl. So bili doma vsi žalostni, se pripravili na pogreb. Človek je bil zdrav, cerko, v enem letu je umrl. En let je živel s tem, da bo čez en teden umrl in čez en let je res umrl. Ni umrl tako hitro, ker je mislil, en teden, pa po enem letu je umrl. Čist zdrav človek, zato ker je to verjel in skozi to govoril. No, recimo, veš, koliko moraš paziti, kaj verjameš. Tvoj telo te posluša, tvoje okoliščine te poslušajo, stvari okoli tebe te poslušajo. Jaz se spomnim na ena srečanju, ki je bil ful pomemben miting, ko smo imeli glih evangelizacijo in smo imeli film na videotopu, krščanskem. In ko je videotop crknil, je žaranca šla. Kje bomo zdaj dobili žaranco v nedeljo? Ni šans. Ljudje so pa šli. Gled se pomeni, kaj ćemo res? Govorili bomo žaranci. In smo ji govorili, ne bo ozdravljena in je začela delati. Razumeš, vse te poslušali. Jaz že 20 let stvarem govorim. Jaz 20 let že stvarem govorim. Jaz sem videl zlomljena očala, biti nazaj sestavljena. In steklo mu red, kako se ozdravlja. Razumeš, vse je možno tistemu, ki... Amen. In potko živi. Haleluja. Govor. Jaz sem zadnjič pa ene dvakrat pri mehaniku, si imel dol, sem začel govoriti spet v svoj avto. Gled, ti mi bo služil, dokaj te bom imel. Haleluja. Jaz ne bom več evro dal varta konce, razen za uno, kar rabiš, obvezno opremo. Znači, pozab, da bom spet se z mašino pa s temi stvarmi ukvarjal. Deluj konc, haleluja.
govoril svoje stvari, haleluja. Govoril, haleluja, amen. Jezus je skozi govoril, cerkev. Bog kaj dela, poglej, kaj Bog dela. Skozi govori, haleluja. In stvari se dogajajo. Haleluja. Kaj se res, ogromna stvari, samo zato sem dobil, ker sem govoril to, kar videl. Kar se še ni videl v naravnem svetu. Tukaj vidite John Travolta. A veste, da John Travolta je bil ful en tak prečen človek. Ni bil nič kaj dokaj talentiran. Ampak karkoli naredil so starši govorili, da je the best. Čim je mikrofon, ki je nekaj brez veze spil, se rekel, pa John, ti si the best pevc. Ti si the best igralec. Ti si res super. Skoro so ga hvalili. Mi čuno je toliko dober igralec in pevc. En prečen človek. Jaz ne pravim. Če bi meni kdo govoril, da sem the best pevc, pa to bi rekel, lej, pusti me na mir. Ker vem, da to ni pač moj področje. Okay? Se nam dotikal, razen če je treba, ker bo koga nadomeščal. Ne bom šel tam, ker mi je škoda časa. Moraš imeti modrost, da veš, kdo si. Ampak tam, ko veš v srcu, da te bo poklical, haleluja, tisti pa nas vidili do konca. Ok, gremo naprej. Ok, most med duhovnim in naravnim svetom so besede, na katerih je svet. Se pravi, med tabo pa tvojo rešitvijo je en most, kako iz duha pripeljati stvar v naravni svet. Okay? A se zavedaš, da vsaka rešitev je že plačana zate v duhu. Amen? V duhu si blagoslovljen. Božje kraljestvo je pravičnost, mir in radost v svetem duhu. Amen? Nič drugega. Sprav, samo to, kar je the best. Pravično, radost, mir, aleluja, uspeh, srečo, blagoslov. Ti niti ene potrebe nimaš v duhu. Ampak si blagoslovljen z vsakim blagoslovom. Vse imaš na razpolago. Lokacija sredstva je tako narejena, da imaš več, kar rabiš za vsako potrebo. Nikoli ne bo premalo zate, nikoli. Ampak je oddaljen v tebe, ki mora iz duha se manifestirati v tvojo situacijo, v tvoj telo, v tvoj bančni račun, v tvojo izobrazbo, ne, kamorkoli. Karkoli pa če rabiš. Jaz sem ženo iz duha privlekel v svojo hišo. Ona je oblekla poročno obleko, ne leta 99, ko smo se poročila, ampak jo je Bog že v 92 oblekel v to poročno obleko za me. Zato ni čudno, da je noben tip ni mogel imeti. In potem sem pač mogel to govoriti v obstoj. Vsakič, ko kakšna fajn sestra hotela z mano na rami, sem rekel, ne, jaz že imam ženo. Kako pa, če vedno vidim, da si sam? Ja, lej, ni še prišla, sam me čaka. Oziroma, jaz ne očakam. Isto velja za denarci. Jaz sem ful bogat. Sam denar še ni prišel v moj tošel. Amen? Jaz to doskrat potem reči, lej, sam še čakam, da denar pride v moj tošel, oziroma v moj račun, kamorkoli reči. Amen, ampak če ti nisi zdaj bogat, pozab, da bo denar prišel. Ker zakaj bi hodil, če nisi bogat? Razumeš? Če si ten klošar, pol ne rabaš denar. Če govoriš kot klošar, se obnašaš kot klošar. Če mi je kaj treba rečeš, nima dosti denarja, pol pozab. Jaz že nekaj dolg nisem rekel, da nima dosti denarja. Ali da nas zdaj šel stvari pofati, pa iti, pa se zakreditirati, pa neumnosti delati. Ne zdaj delati neumnosti, pa reči, da sem jaz rekel. Kaj te nam mogo rešati. Lahko te bom sam tolažil. Ne si dovoliti negativnih
pozitivnih besed v svoje življenje. Ne si dovolj. Ne si dovolj zafrustriranih besed v svoje življenje. Pa mislim največ v to, da jih sam govoriš. Ker drugi ti bo itak jih govori. In to je z lahkoto, samo rečeš, da si ne hvala. Meni, ko kdo govori neuspeh, samo rečeš, da je ne hvala. Ne vrem. Ampak problem je, če sam kaj takega rečeš. Kako se boš pa pol boril? Če sam rečeš, da nimaš dosti, da nisi dosti dober, da nisi dosti uspešen, da nimaš dosti hitrosti, da nimaš dosti moči. Proti kom se boš pol boril? Razumem? Amen? Reč, jaz ne bom govoril s tobой v svoj življenje. Ok, Hebrejcem 11.3, kar se vidi, je nastalo iz tega, kar se ne vidi. Se pravi, jaz sem mogel nekaj z nevidenega, jaz sem mogel ženo, pač, ona je bila sicer vidna, ampak zame je bila dosti nevidna. Ampak sem mogel privleči čez lužo v Slovenijo. Haleluja. Veste, kako se to dogaja? Z vizijo. Bog mi dajo navodila v viziji. Veliko stvari pač nisem prav naredil, 107 let trajalo. Če ne bi jo lahko imel dosti prej. Sam pač nisem si toliko želel sploh biti poučen, če sem strel. Sem se imel preč dobro dzelom, da bi še s kom to delil. Da bi imel še enega gospodarja zdravo. Ker žena ni kos pohištva. To je cela oseba, to ni kar to. Ok, to je moč vere, lahko ustvaraš česar in Hebrejcem 11.1, vera je dokaz o stvareh, ki jih ne vidimo. Nekaj, kar ti verjameš, ko si šel pred Boga in verjameš, da je tvoje, ti noben ne more ukrasti. Lahko se kregajo s tabo, lahko karkoli, ampak ti veš. In vera je dokaz o stvareh, ki se ne vidimo. Vera je ful realna stvar. In zdaj, če imaš vero, lahko to pripeljaš v vidni svet. Če imaš vero. Če verjameš, in kako vera pride po besedi. S tem, da kako s slišanjem, se pravi, ne samo, da si poslušal, ampak si slišal si. Kaj si slišal? Zvočno kodo za svojo situacijo si slišal. Nekaj je prišlo v tvoj uho, ki je nadnaravno, da si lahko rekel, haleluja, to je moje. In naenkrat si začel graditi most, da se to lahko začne kanalizirati v tvoj life. Amen? Zato, če verjameš za ozdravljenje, pa hodiš v cerkev, kjer učijo, da to je Božja volja, ali ni Božja volja, enega bo poznal, enega ne, on boš najbrž umrl bolan. Najbrž. To težko boš pričal. Hodil v ozdravljenje. Če hodiš v cerkev, ko učijo, da je prosperiteta, slaba stvar, boš težko prosperiral. Okay. Zakaj? Ker ne boš ta prave besede slišal. Besedo pa moraš ta pravo slišati. Zakaj? Da v tebi vero proizvede, vera pa ta moc gradi, da lahko to spremaš iz duha v naravni svet. Haleluja. Amen? Kako spet, da sprostiš ven besedo iz svojih ust po veri, kaj je v svetom duhu. Amen? Simple. Haleluja. Se pravi, kaj sveti duh na naših besedah pol proizvedajo rezultate v materialnem svetu. Okay? Sveti duh more pridati na tvojo besedo. Zato ti lahko lajnaš citate, lahko celo citati na dan, v enem dnevu prebereš, pa drug dan spet. Ampak če sam logos govoriš, more sveti duh prijeti na to besedo. In potem besedo uživ. Jaz se spomnim, ko sem rabil streho za hišo, ko je zima prihajala, sem ful dolgo govoril, Bog priskrbil vse moje potrebe, citiral sem te citate, kako Bog hoče, da prosperiram od stare nove zaveze. Ampak, ko sem prišel v hišno skupino v Šentjur, takrat smo še v dnevni sobi dobivali, mi je Bog med slovljenjem rekel, ti imaš streho. To je pa čist nekaj drugega. To je pa zdaj Rema prišla. In sem tako, ki je bil čas za pričovanje, sem rekel, haleluja, jaz imam streho.
Sem rekel, res, kje si jo pa dal? Sem rekel, ne vem. Ja, kako ne veš? Ja, kdo ti je prav? Ne vem. Haleluja. Ker se moraš še manifestirati, pa kje so manj? Ker si imel sprejel med slavljenjem. Ker si mu vprašal, da sem streho, da bi se rekel med slavljenjem. Veš, koliko bi zamudil, če ne bi z vsem srcem slavil. En ljudje mislijo, da slavljenje je tako pač nek uvod, neki, da nam ni dolg čas. Enim je dolg čas, pa cel slavljenje zamudil. Ampak slavljenje je ful pomembna stvar, haleluja. Amen. Med slavljenjem, pej tu Božje pisal, pej ful globok. Jaz sem enkrat celo v nebesa prišel, med slavljenjem, haleluja. Ampak samo enkrat, tako da, to ne bo zdaj nek moto. Moto ti je, da staviš Jerusa. Amen. Če ne boš prehitil nebesa prišel. Ok, gremo naprej. Haleluja. A imamo še čas danes? A imamo še čas, res? Haleluja. Ok, ure 8 do 8. Tako da v bistvu še 10 minut govorim. Kaj ta zgodi? Ok, se pravi, Hozej, oziroma Hozeja v angleški Bibliji pravi, brez moje ljudstvo propada, ker nima spoznanja. Tako, ko je Bog stvari postavil, pa formiral, pa naju ustvaril, pa vse okoli naju naredil, je nemogoče, da nama ne bi uspel. To je nemogoče. Danes nam šlo vse to, ampak v enem mogoče naslednjo nedeljo me ne bo tukaj povedal, mogoče pa naslednje, bomo šel to prav, kako si ustvarjen ven izgled. A veš, da ti si po besedici na novo rejen. To je spet divjec. V glavnem, vse, kar je Bog za naju naredil, kako naj jo ustvaril, kako naj jo oblikoval, kako je da ostane stvari ven, kako naj jo na novo ustvaril v Kristusu, kako je besedo ustvaril za naju, da je lahko berva, lahko gledava, lahko poslušava, lahko ujeva, lahko živiva. Kako deluje po svetem duhu v naju, kako nam je da orožje imena Jezus, avtoriteto, krije Jezus, da naj vse preteklosti upravlja. Vse, kar mi dva mava, bi človek rekel, nemogoče, da nama ne bi uspel. A vsem pol slišal, da je kdo umrl, da umu ni ratal, da ta ni uspel zmagati. V svojem življenju rečejo, pač ni mi uspel. Kako to? Človek bi mislil, pa nemogoče, da taki vrste človeku ne bi uspel. Ko ima vse to na razpolago. Je mogoče, da ti ne uspe, če nimaš spoznanja. Če ne veš, kaj imaš. In če ne veš, kdo si. Ker ni dosti sam, da vse imaš. Ti moraš vedeti, kaj imaš. Moraš vedeti, kdo si. Moraš vedeti, kaj ti na razpolago. In moraš vedeti, kako to uporabiti. Mi istočasno živimo v dveh svetovih. En je naravni, en je duhovni. In naravni svet ti je več ali manj, se cel življenje učiš naravni svet. Ljudje hodijo na univerze in se učijo v naravnem svetu. In razumejo ful kompleksne stvari. In dobivajo razne diplome, ampak pojma nimajo o duhovnem svetu. Ampak ne te vprašam, kjer svet je bolj pomemben? Kjer je bil prvi? Etko. Bolj pomemben je ki drugega kontrolira. Haleluja. Ki oblikuje drugega, je bolj pomemben. Ki je močnejši od drugega, je bolj pomemben. Vse, kar je nastalo v naravnem, je nastalo iz tistega, ki se ne tiče. Zaprav, da ti moraš vedeti, kako duhovni svet funkcionira, kakšne zakone je Bog not postavil, da lahko operiraš v duhovnem svetu, da boš pol videl rezultate v naravnem. Amen. Zato za mesenega človeka so duhovni zakoni totalna neumnost. Da ti hodiš okoli, pol telesa ti fali, pa govoriš, da si zdrav. Ne še kož dan preživel, pa govoriš, da si bogat v Kristusu. Pa ne sto, pa še v offering si cash vrl. To je pa absoluten višek neumnosti.
za mesenega človeka. Jaz sem si še denar sposojil, da sem v oferi kmetu. To sicer ne je čeprav, ne, pač, toliko si bil navdušen. Ampak rezultati bo mega. To bo se toliko nazaj, ki si ne mogo sanjati. Tako da, haleluja. Okay. Edini način, da zgubiš to, kar je Bog zate planiral, je, da si ignoranten do tega, kako to deluje. To je edini način. Ampak ti nisi ignoranten, amen? Če ne bi tle danes sedel, haleluja. Matej 13:11. Ker vam je dano, da spoznate skrivnosti nebeškega kraljestva, njim pa ni dano. Ko so ga vprašali učenci, zakaj nam govoriš direkt, njim pa samo v naravnem svetu razlagaš. Nam pa prav duhovno razložiš, pa pomen teh pet. Fante, tukaj njim ni dano, vam je dano. Okay? On je, ki je mesenčal, ki ni moj učenc, mu to nič ne bo koristil in mu bo neumnost in ne bo metul diamantov pred svinem. Ampak vi, vam so pa dane skrivnosti Božjega kraljestva za nadnaraven uspeh. Amen, da boste moji ambasadori, haleluja, da bo lahko vse imeli, kar sem vam jaz pripravil. Psalm 25:14, skrivnost Gospodova je očitna njim, ki se ga boje in svojo zavezo jim razodeva. Se pravi, nekaj, kar ti ne veš, ti škoduje, nekaj, kar moraš spoznati, ker še ne veš, ti zaustavlja, da ne greš na naslednji nivo. Kjero skrivnost rabiš danes? Kaj moraš danes veriti? Vse to Bog razodeva, zato, kar ga slaviš, ko iščeš najprej njegovo kraljestvo. Amen? To so skrivnosti, ki jih je zate pripravil. On te hoče učiti. Ok, gremo na naslednji stavek. Bod duho zavesten. Okay? Bod duho zavesten. Kaj to pomeni? Klemen, da si ne dam belo rjuho gor in lebrim po luftu. Ne. To pomeni, da govor v jezikih pa meditiri Božjo besedo. Amen? Sem to duho zavesten, da je telo kar začel švicati. Ker telo bi rad, da sem meseno zavesten. Ampak mu ne pustim. Ampak ga treniram. Bod duho zavesten. Kako molil jeziki? Govor besedo. To je najboljši recept. Jaz več kot karkoli moram v jezikih razumeti. Zraven, ko bereš Biblijo, moraš v jezikih zraven. Boš ful več tekel. Zakaj? Ker to aktivira tvojega duha. Jeziki niso zato, da rečeš, wow, sprejel sem krst v Svetem duhu. Okay? In pol pozabiš na to in skozi, ko si v problemih, nekaj jokaš pred Bogom. In zato ti Bog dal orožje, kar je bilo, ne? Nimaš to brez veze v sebe. Ok, idemo si pogledati. Rimljanom 8, preveč je sveta tam Božja beseda. 8:8. Kateri so pa v mesu, Bogu ne morejo biti prijetni. Pazite, tukaj ne govori o tem, da si težak pijanca, karkoli. Govori, kateri operirajo v naravnem svetu. V katerem je naravni svet bolj pomemben od duhovnega, ne more biti Bogu prijetni, ampak vi niste v mesu, ampak v duhu. Reč, jaz nisem v mesu. Ampak v duhu. Amen. Če boš sebe gledal, kada si v mesu, se boš tako obnašal, kada si v mesu. Ker ne veš, da si v duhu človek. Amen. Ni važno, kako se počutiš. Zakaj? Pogled naprej. Kako veš, da si v duhu? Če Božji duh prebiva v vas. Amen, a prebiva Božji duh v tebi. Če pa do duha Kristusova nima, ta ni njegov. Se pravi, a si sprejel sem? Imaš njegovega duha zdaj? Ja, pol si v duhu. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja. Reč, jaz sem v duhu. Ker imam Kristusov duha. In zdaj Galačanom ti govori tebi, ki si v duhu prav, Galačanom 5:25, če živimo po duhu, se po duhu tudi ravnajmo. Zato, ker ti si v duhu, lahko zdaj živiš v duhu. Zdaj se lahko obnašaš. Če ti misliš, da si v mesu, pa moš priti v duha, pozabi, to je recept za religijo. To je recept za neuspeh. Jaz sem nobenega problema, cerkev nisem rešil. Jaz sem sam Jezusa sprejel in zdaj živim za njega. In živim po duhu. In to je to.
Problemi so daleč pod mano. Daleč, ful daleč. To, ko je meso od duha. Haleluja, ne, če mi verjamete, pa tako je. Verjamete, haleluja. Ok, se pravi, zato, ko živiš v dveh svetovih, moraš razumeti oba sveta, naravni in duhovni. V duhovnem svetu, ena stvar, ki ti bo pomagala, je, si izvan časa. Zato piše, vera je. Ker me, kdo pravi, do konca leta bomo zdravljali. Vem, da bo umrl, če rak vzrole. Vera je zdaj. Če ti meni rečeš, Klemen, tle, da sem ti pripeljal danes, imam nov avto zate. Čist nov avto, tak, ki si ga vedno želel. Si mi enkrat na skrivaj povedal. Imam zate. Pripeljal sem ti Tesla model S, P85. Lahko boš naredil skoraj 500 km, brez da bi ga filu bateriral. In boš lahko ful okol hodil in pričuval, zajel se, brez da bi karkoli naredil. Sam prijem boš ti denar zbavil, Luka imel že drugo željo. Ampak recimo, da bi ti me rekel, lej, kupil sem ti ta avto. Jaz bi rekel, wow. Evo ti ključe. Evo ti, Klemen, ključe, Tesla je tvoje. Ogo ključ. Jaz bi rekel, wow, začel bi te objemati. Naenkrat bi mi postal najljubši brat v cerkvi. Sam še moja žena bi jo rač po otroke. Ampak ti bi postal naš družinski friend. Najbolj predvideval, ne? Ampak fora je v tem, kako to, da sem se jaz že zdaj začel veseliti, pa še sploh nisem videl avta. Jaz sploh še na park nisem prišel. Pa vem, mislim, pa sem se takoj začel veseliti. Razumeš? Razumeš, da ni časa v tem svetu, da ni. Ampak ti takoj spremeš in isto, kad ti Bog govori, ti takoj spremeš in se takoj začni veseliti. Amen, duhovni človek se takoj začne veseliti za svoj čudež, če njega nikoli ne videl. Če ti čakaš, da se boš začel veseliti, ko bo v okoličini drugačen, si nikoli ne začel veseliti. Ampak boš samo še bolj žalosten. Ker upanje zavračevano dela kosti polne. So ti zdaj začni veseliti za vse, kar verjameš. Amen? Tako funkcionirajo stvari v duhovnem svetu. Rimljanom 8:1 zdaj ni torej nobene obsodbe za tiste, ki so v Jezusu Kristusu, kajti postava duha življenja v Jezusu Kristusu te osvobodila postave greha in smrti. In s tem slajdom bomo zaključili. Tako da sam še malo se prosil. To je mega citat. To je mega citat. Postava duha življenja v Jezusu Kristusu te osvobodila postave greha in smrti. Zakaj ni obsodbe? A veš zakaj? Ne zato, ker ti več ne grešiš. Čeprav, ne ti povem, tebi ni več treba grešiti. Sploh več ne treba. Zakaj? Ne zato, da ne bi bilo obsodbe. Ko obsodbe ni zaradi Kristusa. Ampak zato, ker si osvobojen tega. Ti si, a ste kdaj imeli vodo tesno uro na roki? In greš plavati in če nisi kakšno kopijo kupil, pač nov voda not prišla. Etko, bo še vedno uro bo prav delala. Sploh ne more voda, lahko se z njo tuširaš, lahko kar hoče delaš. Če si res ta prava voda tesno uro. Okay. In zdaj, to, da si ti osvobojen postave greha in smrti, pomeni, da si nesmrten. Kaj Pavel zdaj rekel? Je, da ti si ne more vate priti. S to vate ne more priti.
Tebe lahko vržejo v gojišče greha, pa ne more vati kriv. Tebe lahko, med demone te lahko vržejo, pa ti nič ne more biti. Ti si osvobojen, postavi greha in smrti. Če si ognjevaren, pomeni, da te lahko ogenj vržejo po nič. To tle not piše cel. Zdaj ne vem, komu boš verjel, svojim občutjem ali Božje besede. Zakaj pol še vedno padem to hit v greh? Ja, zato, ker ne veš, kaj si. In pol odpreš svoj srce k hudiču in delaš stvari, za katere nisi ustvarjen. In delaš in se vračaš v staro življenje, ki si ga že bil osvobojen, že zdaj. In v bistvu si samo polena, samo vse pred noge mečeš, ker se ne boš imel dobro, ampak se boš pa sam staraš. Tudi, če si se imel prej dober s kakšnimi stvarmi, zdaj se več noč imel, ker si nov človek. Ker ne moreš več dati stare Windowse gor, ker nojo delali, imaš preveč dobro opremo. Ti imaš zdaj že taki hard disk, pa toliko spomina, da Windows 95 bo crknil, že daleč, ko bo to pokril. Rec mu sedu, ti si nov človek. Ti si osvobojen starih stvari. Se pravi, ti, ko živiš svoj življenje z Jezusom v duhu, si totalno neomejen. Edina omejitev ti je logos. Logos ti je dal parametre, ti je dal okvir. In rema zdaj to oblikuje tvoj svet znotraj logosa. In tle pa vse krabiš in več. To je noro cel. To je noro. Nima veze, koliko je ura, koliko si mlad, koliko si star, koliko si v šolo hodil. Fajn je vse to imeti urejeno, naravno svetu jasno. Ampak ti si, čim se zavedaš, da si postaneš neomejen. Bog te ni ustvaril z nekim omejitvam zdaj. Dotle da ogreš, to pa pol ni več zadnji. Sam. Amen. Hvala ti, Jezus. Se pravi, zakon življenja, lahko skupaj rečemo, zakon življenja deluje v mojem duhu. Jaz sem osvobojen smrti. Smrt nima mesta v meni. Poraz nima mesta v meni. Zato ga ne bom več sprejel. Ne bom se programiral z napačnim govorjenjem. Ne bom se programiral z napačnim mišljenjem. Proti temu, kako me je Bog ustvaril. Zato, ker jaz sem v Kristusu. V meni deluje zakon duha in življenja. Česar ko se lotam mi uspelo. Jaz ne morem, da mi ne bi uspelo. Božje življenje je v meni. Hvala ti za ta dan. Hvala ti, da smo v tvojem kraljestvu za ta čas. Hvala, da nikoli nismo brez odgovora, haleluja. Hvala, da točno veš v vsakem trenutku, kaj rabimo in si nam že priskrbel odgovor, haleluja. Hvala ti, Oče, da ko gremo z tega mesta, da se zavedamo bolj, kdo smo, haleluja. Da lahko oblikujemo svoj svet s pravimi besedami, maziljenimi po svetem duhu, svoj življenje. Hvala ti, Jezus. Hvala ti, Jezus. Haleluja. Tvoje delo, ki je pred tabo, je, da najdeš, kaj Bog pravi za tvojo situacijo. V vsakem trenutku. In moš vedeti, njegov plan je milijonkrat boljši od vsega, kar se lahko predstavljaš. In potem to začneš gledati. To začneš verjeti. Ti ne moreš nekaj imeti, če to najprej v duhu ne vidiš. Danes nisem šel preveč daleč. Šel naslednjič naprej. Ampak tvoja naloga je, da si vzameš čas, da logos postane živ v tebi. Da ko bereš njegove obljube, da naenkrat se noter sebe vidiš. Da ko bereš evangelij, se mi vidiš, kako revaš, kaj je Jezus prišel. Ampak
se gledaš kot človek, imaš ti odgovorce. In pol poslušaš njegova nametu. Služ Boga in on zraven molil jeziki. Si pa daj stvari, ki jih rabiš od Boga. Haleluja, sprejeti. In se glej z njim. Amen. Amen. Hvala ti, hvala ti, Sveti Duh, da si ti danes tukaj. Hvala ti, govoriš vsakemu, haleluja. Stvari, ki jih človek ne more narediti, se ti pripravil za nas. Mi smo danes tukaj, da ti verjamemo, haleluja, da ti zaupamo. Amen. Bog te blagoslovi.